kaj moja brada simbolizira? Predvsem lenobo, ker se mi nikoli ne da brit. Ja, brado imam predvsem zato, ker je gola dolgočasno. A veste, da sem enkrat vmes dal brke dol, ljudje me niso spoznali na cesti. Kaj da sem nekdo drug. Mislim, da bi brez brade pa brkov, ja, bi definitivno me ljudje še vedno spraševali, kaj hodil v lokale, če bom na bone jedel. Ne. Po noči, ko spim, ne, mi ta desni brk mal nagaja. Ker spim na desni strani, se mi v krivi dol in ga moram zjutraj mal naravnati. Ne. Dolga brada ne bode, no. Bode je takratka. Tako da. Če se misli, katera pritožvati, da brada bode, ne se pritožuje onmu, ki ima čist kratko. Če vam je bilo tole všeč, dajte fajn poklikati, pa naročite se na naš kanal.